Nahajamo se pred slovenskim parlamentom, v bližini Murine stolnice. Pa pojdimo pogledat, kaj se dogaja. Kaj je namen prodaje teh majic? Namen prodaje te majice je, da obleči tole mureno majico, s tem sodelovati pri tej nove aktivnosti, postati v bistvu del njene tradicije in še ostati naprej njen zvesti kupec. Zanima me, kaj mislite, bo prodaja teh majic kaj pripomogla tovarni Mura? Vsekakor bo tudi del te akcije pripomogli k tej tovarni, če drugo ne, so saj pokazali solidarnost, koliko je Slovencev do trenutno obstoječe Mure. Koliko časa boste te majice še prodajali? Te majice se bojo prodajali še en čas, tako je teden, dva sigurno, tako da odvisno tudi od popraševanja teh majic. Trenutno je zelo veliko popraševanje, tako da sigurno bo še dva tedna, tri. Zanima me, ste mogoče zaposleni v tovarni Mura? Zanima me, zakaj ste se odločili za nakup majice? Se vidite, da se mogo. Rabim suho stvar. Najlepša hvala. Gospod, zakaj ste se odločili za nakup majice? Mora biti zaradi dizajna ali da bi pomagali obstoju filma? Bolj za to. Bolj simboličnega pomena. Ja, ja. Pa všeč mi je. Všeč. No, najlepša hvala. Koliko majic je bilo do zdaj že prodanih danes? Danes je bilo prodanih tukaj v roku slabih dveh ur, nekaj čez 20 majic.